Pojďte, kde je moje botovaně? Pa smo pristali u srednji vek. Verjetno vas zanima kako živimo u srednjem veku. Od prvo pa vas najbrž še bolj zanima kako je rimski imperij sploh propadao, glede na to kako velik je bil. Na zadnje, ko smo se videli, smo potovali v čas Rimljanov. To je bilo torej v leto 1, Rimljani pa so bili na našem ozemlju vse tja do leta 500. V tretjem stoletju so se v rimski državi kazali očitni znaki krize. Takrat je primankovalo delovne sile, manj je bilo sužnjev, več zemlje neobdelane, poviševali so davke in veliko kmetov je takrat našlo rešitev v begu ali po piratstvu in celo cestnim roparstvom. Primankovalo je denarja, začela je opadati trgovina in vedno manj Rimljanov je bilo pripravljeno služiti vojsko. V rimski vojski so se zato pojavili tujci. Tu je bila potem seveda vprašljiva njihova zvestoba. Dokončen udarec pa so rimskemu cesarstvu zadali upadi drugih ljudstev in plemen. Rimska država je torej propadla in ljudstva so se začela množično seliti po celotni Evropi. Glavni vir preživetja je še vedno kmetijstvo in zemljo obdelujejo revni in nesvobodni kmetje, ki morajo plemiču dati velik del dobrin. Plemiči seveda živijo na gradu. Poleg njih na gradu živijo še drugi ljudje. Dekle, hlapci, duhovniki, prevladujoča vera je krščanstvo. Plemiški moški hodijo na lov in uživajo v viteških turnirjih. Ženske z gradu pa skrbijo za svoje hčere in vezajo. Medtem pa se sinovi učijo, kako bi postali vitezi. In to ponavadi na drugih gradovih, ne na svojem lastnem. Gradovi so postavljeni na spetinah, imajo obzide in opazovalne stolpe, v katerih so vojaki. Nekateri gradovi imajo še obrambne jarke pa dvižne mostove. Srednjeveška mesta pa imajo obzidje in mestna vrata. Na glavnem trgu stoji cerkev in v bližini je mestna hiša. Tam je mestna oblast. Hiše teh meščanov so večnastropne, postavljene so tesno skupaj. Veščina hiše lesenih, zato nam zelo grozijo požari. Pa ne samo požari. Naša mesta niso preveč čista. Od plake mečemo kar na ulico. Si predstavljate? Zato pri nas v teh časih pogosto izbruhne kakšna zelo huda bolezen, kot je na primer kuga. Zato ni nič čudno, da je poprečna starost ljudi tam okoli 30 let. V mestih pa imajo pomemben položaj obrtniki in trgovci. Trgovci potujejo iz kraja v kraj in največkrat pridejo v mesto, kadar je tržni dan. Kadar je pa tržni dan, pa mora vladati tržni mir. In takrat je prepovedano nositi orožje. Visoka kazen čaka tistega, ki ne upošteva tega pravila. Na tržnici pa lahko dobiš marsikaj. Od žita, mleka, sira, line, kakšnega platna, suho robo pa drugih stvari. Kakšen dan pa tudi živino. Meščanke pa se moramo pri oblačenju držati strogih pravil. Razkošno in drago blago namreč lahko nosijo samo plemiške žene. Včasih pravijo, da je srednji vek temačen vek. Zato bom jaz kar odpotovala nazaj v sodobnost, ki pa tudi ni tako zelo rožnata ta trenutek. Ampak jaz verjamem, da bo kmalu lepša.